Pač to je tista, recimo, 1 urca na dan zase, ki jo imaš, ne. Ker mislim, da bi jo mogel vsak imeti danes, glede na to, kakšen je tempo življenja, pod kakšnim stresom smo. Tako da to je tista ura, ki si jo vzameš sem zase. Zdaj, ali je to šport, ali je to joga, ali je meditacija, ali je branje, pač to vsak zase, kar mu najbolj odgovarja. V mojem primeru je to na primer šport, občasno pa tudi kakšno branje in podobno, ja. Kaj pa rad bereš? Predvsem razne motivacijske knjige, se pravi zadeve, ki te mačke napumpajo, ki te dvignejo, ker mogoče včasih imaš kakšno krizo, pa si misliš, ne gre več, ne morem več, potem pa prebereš, bom rekel, kakšno poglavje, 10-20 strani, ker takih knjig tako in tako ne moreš prebrati, bom rekel, v šusu naenkrat, ampak si vzameš 10-20 strani, mogoče mačkrat premisliš, greš nazaj, prebereš še enkrat, pa si spet dober za kakšen dan, 2, ne. Tako da predvsem te, recimo zadnja knjiga, ki je bila Od talenta do uspeha, pa recimo Nič me ne more zlomiti, zelo dobra knjiga, priporočam vsem, ki rabijo motivacijo. Pa zelo zanimivo je, da tam v knjigi zelo lepo opiše predvsem to, da nas večina izkorišča samo 40% svojih možnosti. In ko prideš enkrat čez tisto mejo, si povsem drug človek, ne. In podobne zadeve, recimo, ja, definitivno, ja. In to je tudi v svetu oken in senčil, je to za moje pojme ena najbolj pomembnih stvari, ki jih delamo. Je to, da pomagamo ljudem skozi šum informacij izbrati, kaj pa zdaj tisto, kar bi mogoče za njih bilo najbolj ustrezno, ne. Ja, seveda, dober komercialist, ne glede na produkt, ki ga prodaja, mora biti v bistvu en filter za stranko, ne. Ker stranke na žalost danes so preveč v narekovajih zmedene, ker dobijo preveč informacij na raznih forumih, spletnih straneh, družabnih omrežjih in podobno, in potem v bistvu pridejo s temi dezinformacijami do tebe in jih moraš prepričati v nasprotno oziroma jih moraš prav usmeriti, ne. Ker na forumih, internetu je en kup enih kvazi strokovnjakov, ki imajo mogoče eno slabo ali pa eno dobro izkušnjo, ne. Ampak tako, kar reče, ena lastovka ne prinese pomladi, ti moraš dobiti širšo sliko, na podlagi katere se potem odločiš pravilno. In zato smo mi, da v bistvu pomagamo, jaz niti ne maram izraza prodajalec ali pa nekaj, ampak bolj prodajni svetovalec, naprimer, tam je v redu. Se pravi, vsi zato tam, da svetuješ stranki, da je prav usmeriš. Sej v končni fazi odločitev je še zmeraj njena. Jaz vsaki stranki tudi povem, glejte, poglejte, primerjajte jabolke pa jabolke, hruške pa hruške, jaz vam povem, kaj je pomembno, vi se pa potem odločite sami pri sebi. Sej mi nobenemu ne držimo pištolo na glavo, moraš vzeti pri nas, ne. Ja, zagotovo, ja.